najljubši predmet so bili letalski motorji. Pri tem predmetu smo se učili o samih procesih v motorjih z notranjim izgorevanjem, tako batnih kot tudi turbinskih. Moj najljubši predmet so pogoni. V prvem delu semestra smo se ukvarjali predvsem z menjalniki in prenosom gibanja na kolesa. V drugem delu pa smo predelali motorje, torej na notranje izgorevanje, električni motor in pa tudi bazerije. Mislim, da je študij strojništva zahteven, ampak s pomočjo sošolcev, tutorjev in rednega obiskovanja predavanj se da fakulteto brez težav opraviti. Uspešen strojni inženir ali strojna inženirka mora znati pristopiti do nekih kompleksnih problemov, jih znati reševati in se vedno zanimati za neke tehnične inovacije po svetu.